Lep planinski pozdrav vsem skupaj. Naj pozdravim tukaj na naši najvišji planinski postojanki, predvsem svetnice, svetnike, naše zaposlene na občinski upravi. Naj pozdravim predstavnike sedme sile, moja oba podžupana, levo in desno. Pozdravim gospod doktorco Macunovo, ki je prišla z nami, da se ne bo kakšemu kaj naredil oziroma da se varno vrnemo jutri v dolino. Naj pozdravim še gospoda oskrbnika Dušana Vidmarja, ki nam je prijazno ponudil in nam izrekel dobrodošlico ter gostoljubnost tudi s tem prostorom, kjer se danes vrši slavnostna seja. Tudi gospod župnik, gospod Pavel Juhan, je zelo popestil naš današnje dogajanje. Zelo lepo mašo v kapelci, z prisrčno in res izvirno mašo, ki se nam je vsem vtisnila v srce. Jaz mislim, da je v današnjem danu počastitvi 120-letnice postavitve Aljaževega stolpa in 20-letnice ustanovitve nove občine Kranjska Gora resen poseben dan in jaz bi to s tem moj pozdrav končal, pa bi predal besedo mojemu podžupanu Bogdanu Janša, ki je tudi z krajev, kjer je bil župnik ta gospod Aljaš in ki je res pustil nepozaben pečat in bi prosil Bogdana, da pove par besed od pač zgodovine. Hvala za besedo, župan, hvala in lep pozdrav tudi v mojem imenu, vsi skupaj en tak planinski pozdrav. Prav je, da smo se v bistvu ob 120-letnici Aljaževega stolpa dobili tukaj na Kredarci. Če sem prav zračunil, drug let praznujemo 120-letnice za postavitve Kredarce, tako da bomo drug let spet prišli sem v tem času. Datumi se tudi, bom rekel, ujemajo, avgust je, mogoče v malo manjši zasedbi. Seveda, kar se tiče Aljaža, jaz s posebnim, bom rekel, čutom oziroma posebnim občutkom pač govorim o njem, namreč, kako je župan omenil, prihajamo iz krajev do Mojstrana, kjer je pač v Dovški cerkvi, v Dovški fari tudi Jakob Aljaž mašoval. Rodil se je leta 1845, življenjska pot ga je preko Zavrča pod Šmarno goro, Zavrča pod Šmarno goro prenesla v naše kraje. Vmes je bila ta pot, bom rekel, kar trnova od nameravanega študija na Dunaju do upravljanja posvetne službe v Kropi in pa v Tržiču. No, 1889 se je pa v reku ta zgodba začela in se pa in pom pride na Dovje, kjer pač ostane do svoje smrti. Jaz, zdaj dogodkov v zvezi z njim je veliko, bil je gospodarstvenik, to, kaj je že prej gospod župnik povedal, vse sorte je bil tudi med drugim pa tudi župnik, tako da v bistvu je kar veliko projektov pa vsega tega vezanega, kar se je zgodilo na Dovju in po moji strani pa seveda tudi zdaj v občini Kranjska Gora na to, da jih je on začel. Začel jih je na ta način, da je v bistvu v njemu tlela ena posebna pozitivna jeza, namreč, ko je vstopal v koče tukaj v Triglavskem pogorju, so ga vedno nazdravljali pa pozdravljali oziroma sprejemali v nemškem jeziku, kar v bistvu je bila prva stvar, za kar se on ni želel, da se dogaja, vedno se je boril za to, da so te gore naše in je v bistvu vso to energijo in pa vso ljubezen do naših ribov usmeril v to, da je v bistvu pač vedno znova in znova dokazoval, da so to slovenski hribi in da je treba tukaj govoriti slovensko in da so koče slovenske in v bistvu tako je tudi prišla ideja, da postavo Aljažev stolp na vrhu Triglava, ideja, ki v bistvu se rodi samo samozavestnim in tistim, ki imajo vizijo. Tako je se odločil, da bo pač leta 1895 odkupil vrh Triglava od Dovške občine. To je bilo 16 kvadratnih metrov za en gold dinar. To je bila, bom rekel, cena približno 50 jajc, pa mislim, da dveh kokošk za tiste čase. No pa vseeno, z odkupom parcele se je nadaljevala ta njegova bitka za to, da se pač Aljažev stolp postavil in uspelo mu je. Tako kot
smo že danes imeli slišati, velikrat slišati in pa tako, ko v bistvu smo lahko prebrali vse te zgodovinske podatke, zgodovinske knjige, je s to vizijo in pa s tem dokazal, da se da postaviti Aljažev stolp, se pravi stolp, ki nosi njegovo ime, na vrhu Triglava, kljub temu, da je okoli njegovo vse bilo nemško oziroma, da so tujci pač gospodarili v tistem času z našo Preljubo Slovenijo. Še posebej ponosni smo, da v bistvu 7. avgust praznuje tudi občina Kranjska Gora kot svoj občinski praznik, se pravi spomin na postavitev Aljaževega stolpa. To je, bom rekel, tudi za mene velika čast, da smo se odločili takrat pred 20 leti, ko so ravno tako sedeli tukaj en izmed svetnikov, mislim, da tudi župan je bil tukaj in so pač takrat zastavili temelje te občine. In prav, da so jih tukaj zastavili, prav, da so jih zastavili pod Aljaževim stolpom, tukaj pod Triglavom. In ta občina je danes doživela 20-letnico. Vizijo občine za naprej bo seveda predstavil župan. Jaz bi lahko samo še enkrat se v bistvu zahvalil vsem, ki v bistvu skrbite za to, da ta ime Aljaževega stolpa oziroma Jakoba Aljaža, Aljaževega stolpa in vsega, kar je on naredil za naše kraje, živi naprej. Namreč nekaj je tradicija, nekaj je zavedanje, pa občutek za to, da to tradicijo spoštujemo, nekaj je pa, kar vse skupaj, bom rekel, smo premalokrat pozorni, pa da to tradicijo in pa to zavedanje in domoljubje do naše Slovenije prenašamo tudi na najmlajše. In v bistvu tukaj je mogoče en apel tudi na šolski sistem, sploh za naše obje osnovni šoli v občini, da v bistvu večkrat na to upozorimo, seznamo naše najmlajše, kdo je bil Jakob Aljaž, kaj je postoril za te kraje in v bistvu s tem bodo oni tudi nadaljevali svoje odraščanje in poneslo ime ne samo Aljaževega stolpa, ampak tudi naše občine v tujini, po svetu in v bistvu z enim velikim zanosom in pa z enim velikim domoljubljem do tega, kar se je tukaj zgodil, bi jaz to mojo predstavitev zaključil in se še enkrat vsem skupaj zahvalil, da je res ob 120-letnici Aljaža ta slavnostna sreja tukaj na Kredici. Hvala Bogdan za te uvodne besede in vris zgodovine teh krajev pod Triglavom, pa tukaj na Triglavu, na Triglavu samem. Jaz bi pač samo še nadaljeval res, da sem ponosen, da sem bil tudi pred 19 leti na prvi obletnici ustanovitve občine Kranjska Gora, tudi že tukaj, da je bil tisti čas za mene še posebno lep, da smo gojili velika upanja, velike ideale in da smo verjeli v to občino, tako kot verjamemo še zdaj, mogoče je zdaj še bolj. Ampak ta občina Kranjska Gora se ni ustanovila prvič leta 1994, ampak občina Kranjska Gora je obstajala že veliko prej. Občina Kranjska Gora je že od leta 1849, ko je avstrijska vlada uvedla občinske odbore in z njimi tudi postavila župane po teh občinskih po občinskih mejah. V bistvu takrat je bila občina Kranjska Gora samostojna občina in v bistvu v tej občini Kranjska Gora, ki je delovala enkrat na večjem, enkrat na manjšem obdobju, se je izmenjalo kar nekaj županov, preko 10. Je pa leta 1941 z zasedbo Slovenije, v bistvu takrat Jugoslavije, ta občina prenehala obstajati, bila je še 4 leta kot občina Kronov, pa če se tisto ne šteje več za občino Kranjska Gora, se je ustanovila ponovno leta 1994 in konc leta 1994, 4.12. je prevzel županovanje v takratni prvi garnituri občinskega sveta gospod Jože Kotnik in prav njegova ideja je bila tudi, da smo se mi takrat na prvo obletnico leta 96, ker ustanovili občino smo leta 95, zbrali na istem mestu tukaj in imeli slavnostno sejo v bistvu na identičnem mestu. Zbralo se nas je tudi kar nekaj, mogoče smo danes
procentualno svetniki zastopani še mogoče v boljšem procentu, tako da se moram res še enkrat zahvaliti, da ste vzeli to kot eno obvezo, kot eno čast, da ste se danes pač udeležili kljub naporni hoji iz doline te slavnostne seje občinskega sveta na Kredarc, tukaj prav pod vznožjem vršne kupole Triglava, kjer je postavljena ta znana piramida, ki se ji reče Aljažev stol. Jaz bi rad samo v parih besedah povedal še par stvari, kako je v bistvu, kako sem si jaz zamislil to občino, kako sem si zamislil mogoče nadaljevanje te zgodbe Kranjsko-Gorške, ki je do zdaj v 20-ih letih kar uspešno funkcionirala. Jaz upam, da bomo skupaj z svetniki in z občinsko upravo to zadevo še nadgradili, da bomo to občino spet dvignili na tista mesta, kjer je že bila. Jaz sem res ponosen in zahvaliti se moram vsem svetnikam in svetnicam ter zaposlenom na občinsko upravi, da me poslušate, da me razumete, da sodelujete z mano, pa da podpirate moje ideje, ki so včasih res mogoče na prvi pogled čudne, avantgardne, lahko bi rekli, da so tudi utrgane, ampak lejte, tako kot sem se prejšnji teden na dnevu Ruske kapelce pogovarjal z našim ministrom za gospodarstvo, Počivalškem, je tudi on v eno sapo zatrdil, da v tej kruti bitki v Evropi, katere del smo, ker mislim, moramo zavedati, da včasih smo bili del Jugoslavije, kater trg ni bil tako zahteven, na katerem smo lahko uspevali za slabšimi storitvami, slabšimi izdelki, da pa smo zdaj prišli na globalen trg, na svetovni in evropski trg, kjer moramo s svojim idejem, s svojo inovativnostjo, s svojo slovensko pridnostjo dokazati in pokazati, da smo občani in tudi državljani Slovenije sposobni slediti korak tujim najboljšim gospodarstvenikom, državam in mogoče biti tudi boljši od njih. Jaz sem res vesel, da v državi, kjer se ne da, ali pa se skoraj nič ni dal, in tudi v občini, kjer se prav veliko ni dal, podpirate neko novo skupno pot, ki smo se jo začrtali za prihodnje. Pa da podpirate vse to, kar sem že prej povedal, da se zavedate sedanje situacije v občini, celo zgodovinske priložnosti in verjamemo, da moramo začeti pisati novo pesem, novo zgodbo za ljudi, za našo dolino pod Triglavom. Jaz sem vesel, da ste spregledali, da moramo stvari vzeti v svoje roke in ne čakati na odrešitelja od drugod. Ker nihče ne bo prišel v naše kraje, da bi nam pomagal. Nihče teh krajev ne pozna bolje kot mi in nihče jih nima rajši od nas, zato smo mi edini odrešitelj in rešitelj in vse bo odvisno od nas. Jaz sem res vesel, da se tudi v zadnjih tednih srečujem z ljudmi, ki imajo dvignjene glave, z mladino, katera mi v svoji prešernosti daje upanje in vera v naše lepe kraje v Julijskih Alpah. Jaz sem vesel, da veste, da tudi v tej zgodbi ni časa in prostora za polovičarstvo. Stvari se moramo lotiti z vsem svojim žarom in energijo. Ker tudi športnik, če hoče biti prvak, ne more trenirati kot vsi drugi iz silga poprečja. Ker v tej zgodbi ni ugasnjenih telefonov, to ste verjetno že spoznali, ni ugasnjenih telefonov izven delovnega časa, ni počitka ob koncih tedna in praznikih, počitek prehranimo za stare lete, ko bomo v penzionu, ko bomo imeli čas počivati, ko bomo že naredili in dosegli zastavljene cilje.
Poskušajmo pozabiti na besede, ne gre, ne zmorem, sem zmatran, se bo že uredilo. Poskušajmo ljudem v dolini s svojim vzorom pokazati, kako se urejajo stvari. Najprej uredimo svoj dom, okolico, pokažemo, kako je lahko urejena naša dolina, na svojih primerih jim pokažemo. In stvari se bodo začele same postavljati na svoja mesta. Verjemimo v danosti naših krajev. Tako kot so naši slavni predniki z gospodom Jakobom Aljažem na čelu v to verjeli in skupaj premaknemo kolo zgodovino v svojo korist. Ob tej priliki bi vsem prisotnem in seveda tudi občankam in občanom v dolini čestitev občinskem prazniku jih povabil na našo slovesnost ob občinskem prazniku v četrtek zvečer na trg pred cerkvijo v Kranjski Gori in jim zaželel veselo praznovanje občinskega praznika. Hvala. Jaz bi prosil še oskrbnika Vidmarja Dušana, da bi nam s parem besedom zaželil dobrodošljico in pozdravil tukaj, čeprav mogoče pravim, da smo se na mečkam kar urinili, ampak lejte, jaz upam, da se, če ne prej, vidimo čez 10 let spet v takmu številu, drug let pa mogoče malo manjšo. No, jaz sem prav počaščen, da ste se zbrali tlele gor, da ste prišli k nam, da ste nam zaupali in da ste v našo kočo prišli kljub temu, da veste, da je kar precejšna gužva, če se vidi in da imate malo potrpljena in da razumete, kako se dela po planinskih kočah, pa da nas podpirate, saj smo vaš občin in tudi mislim, da nekaj dobete od nas. Turistična taksa mislim, da gre v Kranjsko-gorsko občino. Ne bi pa drugega povedal, da vse lepo pozdravljam v imenu kolektiva in v imenu naš planinskega društva Ljubljana Matica in da imate zmeraj odprt, kadar pridete gor in bomo zmeraj uredili tako, kot bo treba, da bo vsaj, kar se meni tiče, dokler bom še jaz tukaj, da bo to tako, kot je treba. No. Samo to. Hvala. Hvala. Oh,
z pesmijo Triglav moj dom, ki jo je Jako Baljaž s pesmi, mislim, da dve let po otvoritvi stolpa leta 1897, bi pa prišli na zadnjo točko. Jaz bi predal besedo našem pridnem svetnikom, ki sta se danes pomatrali pristno gledalco in bi prosil, če bi mogoče kaj pripomnite na današnjo veliko slovesnost, pa bi mogoče Joža kakšno besedo rekel, ki je tudi ta najhitrš prišel gor, gor čez Kalvarijo in vam pokazal, da se tel moj Strančan nadajo tako kot Aljaš, je on tudi trmast in mogoče bi ne dve besede Joža rekel, pa pol, če bi še kdo rad bi prosil, da se prijavite. Hvala lepa, župan, za besedo. Lepe spomine imam na to kvedeco, jaz sem že dolg časa od tega, ki je bila še stara kvedeca. Spomnimo se tistih državnih prvenstv še za bivšo državo Jugoslavije. Tle spode so se dogajale smučarske legende, tekmovanja na takmo nivoju, ki je bilo za tiste čase res pionirsko. Ne? Gospoda Klančnika sem osebno poznal, bil je res vizionar, Mojstrančan, Mihelč smo mi rekli in v vsakem primeru ima on velike zasluge, da so to kredarco obnovili. Žalostno sem sam, ki sem gledal spisek vseh teh podjetij takrat, ki so sponzorsko sodelovali pri obnovi kredarce. Žal je od teh firm kar nekaj takih, ki jih žal ni več. Ampak mislim, da Slovenci smo trmasti, to dokazujemo, koliko je obiskovalcev na Triglav, mladih, starih, lepih, grdih, v vsakem primeru smo trmasti in kle gor se je vid naš značaj. Tok sem imel zapovedati. Več pa ne bi, če ne bi do zjutraj lahko kakšna zgodba trajala. Hvala lepa. Hvala Joža, te so bile te iz bližnjega spomina. Mogoče bi jaz besedni povabil tudi mogoče najbolj poklicanega od naših svetnikov, Janeza Mlinarja, ki je tudi predavatelj na fakulteti, predava zgodovino in mogoče bi on povedal par besed o samom dogodku Triglavu. Ja, malo sem presenetil s tem klicem. Ja, se ste že lepo rekali, ne? Pač Jakob Aljaž je tako kot večina takratnih duhovnikov, ki so živeli, ne, sej enega tazga Aljaža, v bistvu so imeli tudi Rateče, enega tazga Aljaža je imela tudi Trenta, a ne, ampak dobro, zaradi Triglava Aljaža malo bolj poznamo, ampak pač te ljudje so znali odgovoriti na izzive takratnega časa, kot v bistvu edini intelektualci in tudi po njihovi zaslugi v bistvu so, smo Slovenci Slovenci, ne, da se lahko se identificiramo kot ena skupnost. A ne. Kot tak nam v bistvu je lahko en velik zgled. A ne. V bistvu tudi mi moramo danes iskati odgovore na izzive, ki jih kaže čas, ne, se župan si lepo rekel. Svet je ratu globalen, a ne. Ne zaradi tega, ker je Jugoslavija propadna, ampak zaradi tega, ker je cel svet ratu globalen. Ne. In smo vsi v tej dirki in če hočeš biti vrhunski, če hočeš biti najboljši, ni prostora za polovičarstvo. In tega se moramo zavedati, tudi mi kot občinski svetniki, a ne, tudi občani, a ne, pa ne samo kot občani Kranjske Gore, ampak tudi Slovenci kot taki. A ne. Mejhnost je lahko prednost, pomeni domačnost, pomeni povezanost, pomeni skupnost, ne? Lahko je pa majhnost tudi cokla. A ne? Če si majhen, si hiter najboljši, pa hiter zaspiš na lovorikah. Ne? Tako da,
Jaz upam, da bomo znali skupaj, kot skupnost, kot državljani, ali pa kot občani, ne, odkriti te izzive, pa znali najti odgovore na njih. Je v redu? Hvala, mislim, da si povedal veliko, v pravo smer. Mogoče bi še kdo povedal kakšno besedo. Moram pohvaliti izredno tlede našo Branko, ki še do včeraj nihala med ja ali ne na kredarco. Moram pohvaliti res vse, da kljub veliki preži novinarjev, da nas zasačijo, kako se prepeljamo s helikopterjem. Ni bilo nobenega prepeljanja s helikopterjem. Tako da moram Branki še enkrat čestitati res za to krasno pot. Ste jo naredili s Pokljuke, pa mogoče, če bi opisala v par besedah, ni treba tako, kot je bil tisto roman od Finžgarja, kako je že bil, ki je hodil eden men podoben na Triglav. Ja, jaz sem vesela, da sem prišla sem gor. Največja pomoč sem bila v Soniji. Poklicala, zmenili sva se včeraj ob 11. da greva na Triglav. Tako da, to je bil res 1, 2, 3 vse narejen. Pa pomoč gospe Evi, da mi te zadnje stopinje, da smo jih skupaj premagali. Če ne, ne bi prišle. Hvala še enkrat, Eva in Sonja. Bravo, Branki, ki je prišla prvič. Prvič v življenju, že v pokoju na našo najvišjo kočo. Jaz mislim, da si boš to zapomnila res do konca življenja. Tako da res vsaka čast in ponosni smo na te. Tako da, če bi mu pa še kdo kaj, prosim, da bi se javil. Pa župan. Hvala za besedo, župan. Še en pozdrav v mojem imenu. Odeljaže je bilo slišenega že veliko povedanih, veliko lepih besed. Jaz bi pa samo za zaključek povedal še par besed glede današnje udeležbe. Lahko rečem, da sem zelo vesel, da se nas je v tako velikem številu pozval v bilo župana, da danes prisotnih 11 svetnikov na tej seji in tudi občinska uprava je zelo številčna. Tako da, glede na to, da smo v takem številu prišli na Kredarco, jutri nas bo nekaj šlo še na vrh Triglava, jaz verjamem v uspeh, da ga bomo vsi skupaj dosegali v tem mandatu. Delo imamo zastavljen dober, tudi kot je že svetnik Janez. Na nas je zdaj prilika, da pokažemo, da stopimo skupaj, da znamo, da zmoremo in jaz mislim, da uspeh je zagotovljen. Še enkrat pa tudi v moje ime, hvala vsem, ki so udeleženi današnje seje. Hvala. Hvala, Vlaš. Če nima noben od svetnikov, nobenega predloga, besede, bi se vsem skupaj lepo zahvalil, pa vas povabil mogoče na en tak veselo druženje tukaj na Kredarci. Vreme je lepo, družba je dobra, harmonikaša imamo sabo, tako da upajmo, da se bomo ob njegovih vižah zdaj prav lepo imeli in da gremo jutri srečno, nekateri do vrha pa v dolino, drugi pa v dolino in da se pri kosilu dobimo snak v uradu. Hvala.